Da si poknul glavo. Nič ni to namareli. Samo okoli so brnjali. Telefon, halo? Halo. Halo. Dobar den. Di s mojne name, Ahmed? Prozim. Vi pa ste? Dušan iz Gaderovca. Odkud? Halo? Ja. Kaj je telefon, nekaj ne navljaj vriče. Kaj bo te povedali, Dušan? Dušan? Ja sem poklical, ker se mi drugačni zdite. Zabaj ne, ja vem, sem jaz kaj spil, ali televizija ne navljaj vriče, ker me včeraj vsekalo noter strela, pa... Dušan, eno nagradno vprašanje imam za vas. Prosim. Veste, drugi del pesmice Mati gibance mažejo, se pravi drugo kitico. Kako da ne bi vedel? Da, slišimo. Torej, prva je Mati gibance... Ne prva, drugi del, ker... Gremo. Oča pa, ko si... Traven, ko si, im jajce dol visijo. Gremo zdaj skupaj prvo kitico. Ste pripravljeni? Tri, štiri, zdaj. Mati gibance mažejo, zraven pa p*** kažejo. Ja, to se značil že, ko sem bil mali. Imate kako pesem, glasbeno željo? Ja, enajsko. Ne morate dobiti nekaj drugega? Štvivi. Dajte še nekaj drugega. Kidn. Ok, to pa lahko. Kaj si mislil vprašati, kaj ste šli na operacijo za silikonske... Ne, to imamo š***ka. O, ja. No, pa zdaj je glasbena želja za vas, ne? Ja, kaj lahko vse pozdravim še? Doli zetra, zanihaj zdaj govorit. Lahko pozdravim samo še. Ne vem, no, koga bi ti pozdravil? Upokojence, pridvorani tabo je pa bar... Žoga. Žoga, ja, sem vedel. Vedla. Hvala lepa. Ja, hvala lepa. Kaj imaš to moja? Čutaro. Kaj boš njo? Ne vem še, kak bi njo, ali jo pravila, kot bi spila. Vem, bomo se probali nekaj spomniti. Spomniti? Predlagaš ti? Spomniti se bomo probali? Ja. Spomniti ali spomniti? Spomniti. Dobro. Koga lepa glava. Zdaj me strpno čakamo Džigonija, da jo bo s novom putar na glavi, ne? Vidli, če bo htela. Če ne, pa jaz njemu. Vse opere. Lepo se zaral.
Dajmo pesem od Sebastiana za poj zraven. In? Nikoli tako. Kaj miš, koliko si se pela? Jaz vem, koliko si pela, kaj ti misliš? Jaz mislim, se pela mi 40. Stari, 53. Kaj se smeješ? No in spoštovani gledalci, mi smo končno pogruntali, kaj se je danes v današnji oddaji dogajalo. Ne? Tako da mislim, ajde, pridite sem, pridite sem, pridite sem. Evo, to so ekipa tvojega problema, lepo pozdravljeni. Narabiš me en mikrofona držati, veš? Kako ste, kaj? Dobro. Danes smo prišli iz ekipe, to je problem malo Rebeko jezit, ne? Malo mene jezit, ampak niste me nič kaj veliko jezil, tako da, evo, glej, kaj počnejo, bože, mili. Ne, niso me nič kaj veliko jezil, no, moramo povedati našim gledalcem, da ste vi danes celo snemali oddajo, ne? Tako da, oni so danes tle tudi še snemali oddajo Tvoj problem. Ne smemo povedati, na kateri televiziji bo, ampak v glavnem oddajo ste posneli. Ste posneli? Smo. V redu. Zdaj mi pa povejte, koliko vas je v ekipi, kaj to vse delate in tako naprej. Vse mi razložite. V ekipi nas je. Radi pozdrav, mama. Dobro, ajde, recimo, da zdaj gremo... 15, zdaj ja rečem, 15. Zdaj ste pa ko eni otroci, ne? Mislim, madonca. Zdaj pa se resno pogovarjamo, puste mi tle moje papirje, kad drugače zdaj si mi zgubil, zdaj jaz ne vem, kater video spot je moj. A ste lahko malo tiho, lepo prosim. Ne povemo, ne, da tisti, kateri nas spremljate, oddaje tvoj problem. Namreč oni delajo same, kako naj to, da ne uporabim psavke, kako naj se to izrazim. Dej ti rajš povej, kaj delate, no? Niko, Niko je požar crkenega goloba. Takšni ste, odkačeni ste čist. Kje je tist, ki se je zadnjič vrgu med koprive? To je ta ščalado. Ajde, Tito, javi se. Hvala, javim se. Tito, povej mi, dej, ustan se, da te naši gledalci vidijo. Evo, prid sem blizk men. Sem prid, da te vidijo. Evo, to je Tito, ne? In Tito se je namreč zadnjič vrgu med koprive noter. Čisto med koprive. Halo, kam mi zdaj to mizo rinete? Med koprive si se vrgu. Dej mi povej, a imaš še kaj hrbet? To rdeč pa to, ali kaj, ali kaj? Se to še kaj boli? Vse v redu? Kaj zdaj? Niko, opraviči se. Opraviči se, Niko. Sorry. Kdo je Niko? Dejte mi kaj povedati, no, kako je bilo s temi koprivami, pa kako to, da ste se spomnili, da bote bogega Titota vrgli med koprive noter, pa če si lahko 14 dni sploh hodil, ali kako mislim, ker si imel, kako sem jaz gledala, si imel hrbet živo rdeč, evo ko moj polover, ki so mi ga vzeli, ne? Tako je bilo, tako. Si se mazil s kakšno žalbo slučajno? Ne, to pa ne. To pa več, ne? To pa, tvoj problem žajda. A se vam to finančno ful splača, take norčije ja, delati pa to, ali mislim? Zaenkrat je, jaz sem se sicer novi avto naročil, ne? Ja ne, če ga lahko vzel, ne? Aha. Prišel do malih problemov, ne? Kako pa dobite recimo tako po eni oddaji, ki jo naredite? Koliko vse ta traja oddaja? Koliko je to? 45 minut, koliko časa je to? 26 minut brez reklam, tam nekaj. Dobro, koliko dobite po eni oddaji? To pa Jura pa, ja. No, kjer, ajde, Jure. Ja? Koliko dobite po eni oddaji? Česa? Denarja. Ogromno. V evri? Lahko tudi v evri. Zdaj tli mi tle kar en poprej kre. Ne, to je zelo relativno, ne, od narja se ne pogovarjamo. Koliko dobiš ti? Dobro, jaz ne bom povedala, koliko dobim. Jaz sem vas vprašala, ne rabite mi odgovoriti. Dovolj, v redu? Zdaj, ne, se bom povedali. Naj vsak za sebe dobi, ker si delimo pravično. Recimo Tito je dobil za koprive... $700. 700, oni, bunke, tam na hrbtu. No, evo. Dobro, kuk pa Darko, kje si, kje Darko, je zdaj Darko? Darko. Dej, povej, kuk pa ti dobil, ko si... Le, zdaj pa Darko, halo, vstan se. Ustaj, vojsko. Dej, povej mi, Darko, kuk si ti dobil, ko si... ko se je pejček čez tebe pelil, pa tovrnjak se... Ne, tovrnjak se ni. Jaz sem to naredil za lire, ne? V lirah sem naredil. Za lire, dobro, koliko lir si dobil? Okoli 40 tisoč, ne? To nekaj. Madanca. Dobro, super. Darko, roke na mizo. Mislim, dejmo to našim gledalcem povedati, ne, da se čez Darko ta... Ne rabiš mikrofon, dej mi mikrofon, znak, da me nervirate, dej mikrofona! Da se čez tebe pejček pelil, no? Mislim, katastrofa. Kako je to izgledalo? Mislim, v čem je fora zdaj, da se pejček pele čez tebe, pa ti nisi nič poškodovan? Kaj se ti je zdaj naredilo? Pejček pele čez nas.